Spoštovani gledalci, pozdravljeni. Moja nocojšnja gostja je Milena Zupančič. Milena, moram reči, da sem počaščen in tudi hvaležen, da ste si vzeli čas in prišli k meni v Mursko Soboto. Povod pa, da sem vas povabil ob tem, da ste dejansko velika slovenska filmska igralka, je knjiga, ki jo je napisal Tadej Golob, Kot bi luna padla na zemljo, nekaj takega je naslov. Točno tako, ja. Kdo se je spomnil tega naslova? On seveda. On se je spomnil. On se je odločil za ta naslov. Ampak to je skoraj katastrofa je padla na Slovenijo, ko je prišla Milena Zupančič. Ja, za marsikoga verjetno. A da ja? Ja, za koga, da ja. Veste, kako je to. Vedno so ljudje razdeljeni, a ne? Ja, no, vsak je mal prenapet, ne, če bi rekel, da je vsi me imajo rad, ne, te, takega ni. Dolg čas bi bil, če bi bili vsi enaki, skrbi, če bi se vsi razumeli, ne bi vedeli, kaj je slabo, ja. Kaj je dobro, če ne bi bilo slabega, ne? Absolutno, ne bi znali ločati, ne, ja. Milena, jaz ne morem tekmovati s knjigo, ki jo je napisal Tadej, ker sta delala en dolg čas. Vsak teden, leto pa pol je hodil v Bohinjsko Belo k vam in poslušal in pisal in luščil iz vas celo vašo zgodbo. Zato bom jaz bolj konvencionalno stvari pelal in vas bom najprej vprašal, kaj se zgodi enemu dekliču iz Bohinjske Bele, iz ene neravno imovite družinice, mama, samohranilka, vmes je bila nekaj časa poročena, vas je imela... Pa še dve sestri. Pa eno v poroki, v času. Ja. Ne, eno zakonito, pa dve nezakonski. Torej, tri z različnimi očeti. In kaj so se spomnili na igro? Kako? Zdaj se me pa vprašali to, ker so me že tisočkrat in nikoli ne najdem odgovora. Ni ga pravega, ne? Ne, jaz sem potem razmišljal, dobro, Jesenica, gimnazija, tam je eno zelo dobro amatersko gledališče. Nisem tam z njimi nikoli sodelovala. Drugač pa sem tiste proslavice na šolah pa to. No, smo imeli na Bohinjski Beli, smo imeli svoje, smo tudi igre igrali, ne, tako se reče. Ampak to je bilo zato, da smo se družili, ne zato, da bi človek imel neke... Ampak vi pa tam v gimnazijskih časih ono trdno odločeno, ali to, ali pa nič. Ja, nekje sred gimnazije. Ja. Ja. Ja, težko je to razložiti. Absolutno ne znam to razložiti. Uh-huh. Je, pač vsak se za nekaj rodi, ne? In zdaj, če imaš srečo, da se res lahko ukvarjaš s tistim, kar... Za kar si rojen. Za kar si rojen, pa kar imaš rad, ne, uh-huh. Je to super. Tako pa... No, veste, v mojih časih zelo... mladih seveda ni bilo ne televizije, ne nič, ne. Radio je bil glavno. Sem pripravil, ja, da ste radijske igre poslušali in se tam učili govoriti. To pa veliko. Pol dobro, kasneje je bila že tudi kakšna televizija oziroma je bila za celo vas ena. Ja, in skozi to nekako to mi je bilo všeč, ampak tudi je tako. Ta igralski poklic je pravzaprav ena krasna zadeva, ker ti imaš neke vrste svobodo. Svobodo v tem smislu, da ti lahko vse rečeš na glas pred mnogimi. To morajo poslušati. Ja, ker si privatno ne upaš, ne. Živiš druga življenja, vendarle, čeprav jaz nikoli ne govorim, da je to in tudi ni, saj pri meni ne. Podoživljanje ali pa življenje, da si pa kar nek drug lik, to je larifari, to ni nič. Da se živiš in da potem to je brez veze, to je absolutno larifari. To je, ni larifari, kadar se grem, smo se šli mi, pa kad se grejo amaterji, potem je to. Ampak kot poklic je pa to stvar tehnike, ki se jo moraš naučiti, ne? Pa velik misel, pa velik brat, pa velik študirati. Pa velik talent imeti, vendar no, le. Brez, no, to je pa itak pokoj. Ni samo tehnika, ne, tega ne bom pristal. Ne, ker, ne, ne, se to pa ker, itak. Gledajte, tu se ločite no, od množice vaših kolegic. To pa itak, ne, brez talenta se sploh ne bova kaj izgovarjata. Ne. Ja. To pa jasno. Ne. In pač en se s tem talentom rodi, drug se z drugima. Ne. In meni je zmeraj hudo, kadar se pač nekdo
rodi z nekim talentom, pa ga nima možnosti razviti. To je hudo. Pa lahko rečeva, da so to otroci, ki so recimo, žal se to predvsem zadnje leta ali pa desetletja dogaja. Imaš otroka, ki je neskončno talentiran, recimo smučar ali pa kakšen drugi šport. No, ampak rečemo smučar. Ki bi recimo lahko s svojim talentom enkrat dosegel vrhunske uspehe, ampak ker doma nimajo zadosti denarja, da bi lahko plačevali treninge, zadušimo takega otroka. To je grozen, ne? In namesto njega nastopa nekdo, od katerega pač nikoli nič posebnega ne dobimo. Rekli ste, da je v komisiji vaši bil Pino Mlakar. Ja, tudi. Ali sem prav razumel, da je na nek način tudi vplivalo, da ste bili sprejeti? To jaz mislim, ne? To ne moram reči, da je 100% res. Ampak jaz mislim, da je. Ker nekak sem imela takrat občutek, ko se potem pogovarjajo s tabo, da niso bili ravno navdušeni. In mislim, da je odločilno besedo res imel gospod Pino Mlakar. Ker pri njem na sprejemnem izpitu, si štor, pa si neroden, pa neč ne veš. Ampak moraš pač pokazati vsaj neko voljo, osebnost, pogum. In to je bilo najbrž pri meni in verjetno je on se zato odločil, ker se mu je zazdelo, da kažem nek potencijal, da se enkrat morda razvijem. Narečje iz Bohinjske Bele je kar kruto, ne? Ne, ja no, mi doma med sabo govorimo na fanta punce, ampak drugače pa ne. Jaz recimo s tem nisem imela kakšnih težav, ne. Hujše, recimo, jaz mislim, da je veliko težje zbiti štajerski dialekt, ne. Ta je pa res... Ker mi imamo vse obrnjene vokale, te širino pa vzino. Vse sem se ga za dve vlogi tudi morala učiti. Zelo težko, ne. Jasno, da se ga nisem nikoli tako naučila kot štajerca, ne. Ker vdovstvo je bilo v štajerščini. Prosim, vdovstvo je bilo v štajerščini, moj ata socialistični kulak je bil v štajerščini. Ni enostavno z Gorenca, ne. Ampak seveda, v tem poklicu se moraš pač spoprijeti z vsem, ne, pa se spoprimeš pač z najboljšimi močmi, pa včasih rata malo bolj, včasih rata malo manj. Prek Murci smo se malo posmihali, ko je pol Debibič špila v stricih. Ja. No, pa prek Murci. Se recimo tudi mi, tudi se spomnim, da takrat so bili ti iz Poljanske doline, ko smo Cvetje v jeseni snemali v Goreščini, ne, ker je bila vendarle lažja za večino, ne. Pa so bili, ne, pa je Poljanska dolina tudi v bistvu gorenska, ampak je čist drug dialekt, ne. In vem, da jim ni bilo prav zelo po volji, no. Ja, so imeli kritične pripombe. Mislim, kritične, sej ni Tavčar pisal v poljanskem dialektu, on je v slovenščini pisal, ne. Čisti, literarni. Ampak seveda, zdaj, če se to dogaja v Poljanski dolini, so potem ljudje seveda hitro bolj občutljivi, ne? Kar je razumljivo. A je to, kar se filma tiče, vaša življenjska vloga? Leta v Cvetju v jeseni? Na nek način. Ni moja življenjska sicer. Zaznamovala vas je gotovo, ne? Tako. To hočem reči. Je pa v nekem smislu je pa zagotovo, ker pravzaprav je bila tako dobro sprejeta, da nekako me je pravzaprav publika potem nekako posvojila, bom rekla. Ker recimo od snemanja mi ni zdaj, ko pa jaz vem, skoraj 45 let, ne. Ampak še danes, ne, jaz skoraj da ne mine teden, da ne bi nekdo mi me ustavil. In kjerkoli se pojavite, začne tista muzika. Ja, tudi to, tudi to. Kar seveda, na čemer se absolutno ne pritožujem, je bilo to zelo grdo, če bi se, ne. Ker nima vsak te sreče, da en film, pa ena vloga v filmu, preživi tako dolgo dobo, ne.
da pravzaprav že postane nekak narodno, ja, last vseh, no, nekak ne, postane eno tako pomembna stvar. In to, to imaš samo, lahko rečeš, da si imel veliko srečo, ne. Tone Partljič, mu ni bilo všeč tista scena, ki ste jo imela na mizi z Borisom Cavazzo? Ne vem, zakaj mu ni bilo všeč. Ne vem. To ja, to sem prebrala in mi sploh ne gre v glavo, kako da bo ta, ker ti se sjajna scena. Ja. Je bila tudi zelo težka in to je bila tudi, ker včasih se je snemalo na trak, ne, filmski trak in ga je bilo treba šparati in to se je pa poslali. Ko se je posnel, se je poslal na razvijanje ali v Minhano, se je vse uničilo, Zagreb, pa ste morali še enkrat snemati. Ne, pa ponavad se je tudi čakal nekaj dni, ne, da je prišel material posnet nazaj. Pol se je to so pogledali, ne, in ugotovili šele takrat. In potem je bilo treba to ponavljati. Ne. Ampak mi smo to ponavljali, ker je bilo točno tehnično nekaj, ne vem, nekaj ni bilo v redu. In smo približno, ja, čez en mesec potem to ponovno snema, ker ni fajn, ne? Ko nekaj že narediš, narediš in drugič ni prav prijetno. Nikoli več ni čist isto, ne? No, isto, itak, itak ne, mislim, do potankosti, drugač mora biti, ne? Ker je to tako profesionalno določeno in narejeno, da ne moreš kaj dosti odstopati, no, ampak zdaj, vse zgodi, ne? Sentimentalno se mi zdi, da je Meta res iz Cvetja v jeseni res veličasten lik, ampak Žašljarca je bila pa še bolj divji lik. To več vam je ne, sploh se ne da primerjati, to sta dva tako popolnoma različna svetova, ne, ka luna pa zemlja. In meni osebno seveda, težko ti reči za kje, recimo, kjera vloga vam je najljubša. To je nemogoče reči, če jih je več, ne. To je nemogoče reči, ampak kako bi rekla, rajš sem v bistvu igrala Žašljarca oziroma jo imam na nek način rajša, ne. Ampak s tem seveda Meta ne zgublja nobenih svojih vrednosti, ja, ona se je vsedla v srce dala, bolj, ne. Kot bi se lahko. Ja, pa tudi takrat se je tudi to ni enostavno, ne. Tudi to ni bilo enostavno, čisto enostavno. V tem smislu, mislim, meni je bilo enostavno to delati, to razumeti, to ni bilo nobenih težav. Ampak tudi to je bilo na nek način, treba se najprej spomniti oziroma domisliti in potem se tega drža, da to ni samo ena sentimentalna, nežna dušica, ki jo vsak prepih odnese. Ampak, ker vem, ne, punce, kmečke punce iz teh, posebej teh hribovskih področij, imajo v sebi neko trmo, neko, ne, nek gajst. No, in to razporediti in to držati, ne, ker snemanje pa vendarle trajalo 3 mesece, a meni se je še malo več. In je bilo seveda tudi zelo zanimivo, ne. Zdaj, koncentracija je pa za kjerokoli vlogo pravzaprav čist ista. Ampak, ja, meni je, pa tudi obdobje, ne, sej so različne obdobje, ker nekaj let je pretekel med Cvetjem pa med Žašljarcem, ne prav zelo velik, jaz moram vam priznati, da čas pa zelo slabo znam meriti. Jaz tudi, to imam s tem tako, da ne vem, ne vem, če so očeno, ampak je, nekaj let je bilo, ne, pa ne vem koliko. In seveda ti se tudi prvič kot igralec spremljaš, ampak se spremljaš tudi kot človek, ne. To je pa vendarle povezano, ker izkušnje so pač zoriš na nek način. Tudi pomembne, ne? Ker ti moraš marsikaj vedeti, marsičesa se zavedati, marsikaj moraš znati presojati. In jasno, da to z leti pa z izkušnjami, življenjskimi ali pa poklicnimi, to rase, ne, na nek način. Milena, glavni del kariere ste ustvarjali v času stare Jugoslavije. Ja. Ja, seveda. To je času poljskega festivala, kjer ste dobili koliko arena, veste točno koliko arena? Oh, seveda se, jih ni tako ogromen aren. Kaj, 40? Mislim, da 3. 3. Ja. Potem ste dobili nekaj na Sterijinem pozorju, nekaj na Sterijinu jih imam pa res največ od vseh iz bivše Jugoslavije, ja. Teh pa 6, ja. Ja, 6. Zdaj, Borštnikov veliki prsten ste dobili. V
Veliko Prešernovo nagrado. Pino Mlakar je prišel na podelitev. Ja, je prišel gospod Mlakar. Ker ste sami vedeli, da ne hodi. Ja. Ne, ni hodil. Običajno ni hodil. To mi je bilo veliko, veliko čast. Izrazil je čast, ne? Veliko častitev. Ja, mi je bilo zelo lepo, ampak je samo tudi takrat rekel, gospod profesor, če ne bilo vas, mene ne bilo danes le. Ker je, ker seveda sem trdno pripričana. Da je pomagal. Da je... Ja, zaradi njega sem bila po moje sprejeta, ne? In, ampak to je potem eno dobro delo na redu za slovenski teater in film. Ja, ja, siguren. Mena to, tudi o tem se zmeri, ko ljudje skušajo primerjati igralce. Kdo je največja slovenska igralka? To se ne sme. To se ne sme. To se ne sme. To se ne sme. Res pa je, da jih ni veliko velikih. Ja, igralk. Malih je. Duša Kočka. No, ne bova naštevala, da ne bi kjer izgubila, ne? Pozabila, ampak treba je pač reči, da žal pa vsaka ni, ne? Tako ne, je. Pa govorim jaz, zdaj, ne iz moje generacije, govorim o generaciji, Milena, recimo, pred nama. Morajo biti pa tudi tiste, ki niso največje, točno. Ker drugače vi ne morate do izraza priti. Ne, tle se pa zelo motite. A da ja? Ja, tle se pa strahotno motite. Ti ne moreš narediti dobre vloge, če nimaš odličnega partnerja. S slabim partnerjem ne moreš biti dober. Dobro. Ali partnerco. S temi ste imeli veliko srečo. Veliko srečo. Golde Bibič, Rac. Rac, Boris Kavalca, Ban, Šugman starejši, Šugman mlajši, pa tudi Zlatko, pa Manič od teh mlajših. Pa seveda jaz, hvala Bogu, sem se veliko lahko družila in bila skupaj Ljuba z... Ljuba ja, tudi. Pa, ne, in Duša, in Štefka Drolc, in Ivanka Mežan, in Majda Potokar, in z vsemi temi sem imela priliko, ne. Igrati, nastopati. In se od njih tudi učita, ne, veliko. No, zato govorim, je velikih, ampak izjemnih je pa zelo malo. To, ampak to, kar sva zdaj naštevala, to je vse, to vse sodi v sam vrh, med ne? Izjemne. V sam vrh, absolutno. Se pravi, ampak da ne bova zdaj, ne, mimo grede šel kdaj, ne nalaš, ne, ne namenoma, kakšno ime pozab povedati, ne, da nam ja, ne dela kakšne dobro, krivice. Dobro, zdaj recimo, da sva šla skozi. Ja, ampak se, za te se nisva zmotila. Ostale, ki sva jih pa morda kjerega preskočila. Ja, ja, ampak za te se zagotov nisva zmotila. Je pa zaradi hitrosti pogovora. Da je to. In pozne ure. Pozne ure in tako naprej. Kaj so vam pravzaprav ta priznanja pomenila, ko ste jih takole eno za drugim dobivali? Kjero je bilo? A, Viktorja. Ja, so vas vprašali, če... Kaj smo že rekli? Če ga sprejmete, ne? Aha. Pa ste rekli, pa verjetno si ga zaslužim. Ja, sej, ja, sej. Ja, to... Jaz sem toliko ogromen na televiziji delala pa veliko let. Ja, nisem... Ne, veste kaj, jaz se ne maram sprenevedati. Sprenevedaš se lahko... Se morda moraš, dokaj si ne vem kako mlad, ne? Zdaj pa... Se mi prvič na ljub, drugič bi se mi zdel grdo, kaj bom se sprenevedala, kar je res, je res. Siguren, da sem si ga med vsemi tistimi, ki so ga dobili, tudi jaz zaslužila, a ne? To, zagotov. Mislim, to so bila leta, to je bilo ogromno let, ker sem ogromno delala na televiziji, ampak res ogromno. En prizvok pa ima ta stav, ki ste ga zdaj povedali. Kaj sem pa rekla? Z vsemi tistimi, ki so ga dobili, sem si ga jaz gotov. Ja, ja, gotov. No. Nisem rekla, da ga niso zaslužili. Rekla sem samo med vsemi, ki so ga dobila. Ne. Tudi, sem najbrž tudi jaz ne lahko ga. Tudi najviše državno. Ja, priznanje ste dobili. Ja. Od katerega predsednika? Ja, od zadnjega. Od tega, sedanjega? Ja, ki je bil v prejšnjem mandatu. Aha, aha. To je bil kaj? Zlati znak? Ja, zlati znak, ja. A to kaj pri penziji pomaga? Pri penziji, mislim, ne, jaz sem bila že v penziji, ker sem to dobila. Ne, ker neko oblikovanja... Ne, jaz nisem nič dobila. Absolutno nič od države. Toliko, kar sem si zaslužila, ker jaz sem nabrala službenih let nekim par mesecev manj kot 44 let. Res je, da penzija se ti se
poveča. Ko sem dobila veliko Prešernovo, ker po zakonu potem imaš večjo plačo. In ker imaš večjo plačo, še več plačuješ, a ne? Za penzijo, pa za vse to, to gre avtomatično. In zato se potem zviša. Nisem pa jaz, ne, ker nekateri seveda dobivajo neke dodatke izjemne. Jaz nisem to nič od tega dobila, nič. In to nadoknadite zdaj s tem, da ste še zmeraj aktivni? Nujno. Sej, jaz ne, bog ne dej, da bi jamrala. Jaz nimam tako slabe penzije, kot jo imajo premnogi, ne, kar je sramotno. Ampak tudi moja je slaba, ne. Mislim, je treba delati, ne, če hočeš vse stroške pokriti. Dušan je tudi upokojen? On pa že del, kot jaz. To moramo povedati gledalcem, da je Dušan Jovanović, veliki slovenski režiser. Ja. Vam povem zdaj jesen anegdoto, ne vem, če vam je kdaj povedal. Ne vem, povejte. Prišel je v Mursko Soboto za eno predstavo, ne spomnim se katero, kjer je eden od igralcev umanjkal. Umanjkal je. Predno se začne predstava, stopi gospod Jovanović na sredo odra in se opraviči v njegovem imenu. In pride Jernej Šugman, ki odigra vlogo Unega, z papirjem v rok. Kaj najbrž dobil tiski. Tu je šla scena približno tak, da je Jernej soigral, ki rekel, ljubim te, prebral ljubim te, pa sto po njej pa je objel. Ne, v glavnem, ampak tako veliko stvar je naredil. Lahko bi rekli, zaradi bolezni vam sam odpade predstava. Odpade eno drugo. Ja, bravo, to je bila, bravo. Veste, da tudi Jernej je pokazal, koliko velik človek je. Se je tudi bil, mislim, on je bil ne samo velik igralec, predvsem bil. On je bil, veste, jaz njega poznam od otroka naprej, potem so pa tudi igrala veliko skupaj. Ampak on je res, on je kot otroček, je bil tak sonček, ki je hodil z Majo pa z Zlatkom v teater prišel. Ja, ki izrazil je bil pa veliko sonce. Ne? Ampak v začetku, ko ste skupaj igrali, je bil suh, visok, ne? Ja, seveda je bil velik. Pa ni bil več tako zelo suh. Ne, zdaj na koncu pa res ni bil. Ampak ja, ja, seveda, to je bil Hamlet. Prvo, kar sva skupaj igrali, je bil on Hamlet, jaz pa kraljica, ja. Glejte, jaz imam en seznam. In je bil zelo lepo. Vi ste 73. sogovornica, od kar sem začel to delati. Dobri ste, da toliko dolgo zdržite. In na tem seznamu je bil Jernej Šugman tudi. In je prezgodaj žal. Pa mi je prezgodaj šel. Ja, tako jih zamudimo včasih, kakšne pa ne mehko dolgo. Zdaj pa eno vprašanje, za katerega želim, da je v pogovoru not. Zdaj bomo naredili kratko pauzo. Ja. A si boste privoščili eno cigareto? Če se bo le dal dve. Dobro. Sobota Info. Za vas raziskujemo, odkrivamo in razkrivamo aktualno dogajanje. Vsak dan nas obišče več kot 22 tisoč bralcev. Vsak mesec zabeležimo 1,5 milijona klikov. Ob izrednih dogodkih smo najbolj ažuren, hiter in odziven medij, ter tako prva izbira javnosti. Pomurke in Pomurci aktivno soustvarjajo vsebine koledarja dogodkov, ponudbo malic in malih oglasov. Sobota Info je med najbolj branimi spletnimi mediji v Sloveniji. Že 17 let prvi v Pomurju. Sobota Info. Življenje je lahko zabava ali izziv. Preizkuša nas in je polno pustolovščin. Vedno znova nas preseneča in ima odličen okus. Radenska bezek. Najboljše je brez naročnine. Odlična mobitela Samsung Galaxy S9 ali S9 Plus prinašata veliko. Obvezavi na izbrane pakete dostopni ali neodvisni B pa še kar pol leta brez naročnine. Priložnost je na voljo tudi poslovnim uporabnikom. Telekom Slovenije. Kmečka salama. Piščančje prsi. Grajska salama. Za najboljše si je vredno vzeti čas. Ave nareski. Ilka priporoča Ford Kugo, sedaj že za 21 990 evrov. S Ford bonom za financiranje Ford Credit.
na prva izbira aplikacij. Lovenjak odbor v Polani pri Murski Soboti nadaljuje tradicijo nekdanje gostilne Lovenjak. Okolica je prava zelena oaza, ki gostom ponuja mir, počitek, spustitev, pa tudi rekreacijo. Urejeno imajo oboro z živalmi, ki so za goste prava popestritev in veselje za najmlajše. Sredi te oaze stoji domačija v starem prekmurskem stilu urejen apartma, poleg pa je hiška z džakuzijem in savno. Tu je še prostor za kampiranje. V tem kompleksu stoji tudi hotel Štrk s 24 sodobno opremljenimi sobami. Goste hotela lahko koristijo bazen in savne, gostilna pa goste razvaja z vrhunskimi jedmi, od ribjih jedi do prekmurskih specialitet, pripravijo ajdovo zlevanko, juhe, dedove zrezki, ajdovo kašo z jurčki pa še mnogo drugega. Vabijo vas na obisk in topel sprejem. Zdravje si zasluži našo pozornost. Zdravstveno zavarovanje tudi. Sedaj z dostopom do specialista najkasneje v 10 dneh. S takojšnjim dostopom do enodnevnih posegov in brez čakalnih vrst. Nikoli sami. Zavarovalnica Sava. Generalni pokrovitelj oddaje je Zavarovalnica Sava. Pogovarjamo se z igralko Mileno Zepančič. Pravzaprav je verjetno z igralci isto kot z novinarji. Ko si enkrat igralec, ne moreš, do smrti ne moreš biti kaj drugega. Ti si pač to, tudi če si v penziji, tudi če ne igraš več, si še kar igralec. To drži. Čeprav, tako kot najbrž v vsakem poklicu. Ampak so te bolj izpostavljeni. Ne? Jasen, da pride do, tu pa tam pride, vsake toliko časa pride do kakšnih kriz, ker rečeš, joj, bi nehal, ne? Ali pa si rečeš, škoda, ker nimam enega nadomestnega poklica, ne? Ampak to je naravno, ne? Posebno, če veliko delaš, če si kar naprej, pa pride do tega. Je pa res, da jaz ne vem, no? Človek mora najprej reči, da ima srečo, da sploh ima še možnost delati, a ne? To je velika sreča. So ljudje, ki jim najbrž paše obsedeti, ko grejo v penzijo. Obsedeti. Obležati pred televizijo. Ja, tudi, žal, tudi mnogi. Eni pa pač... Smo pa taki, ne, da skozi rabimo premikanje, ne, in nekaj delati. Jaz si sebe ne predstavljam. Če znamo delati, pa če znamo to prodati, če to nekdo hoče kupiti. Ja. Ne, se je to popolnoma naravno, da smo itak ljudje po karakterih različni, po energiji smo različni. Enim pa paše, ne. Jaz to sicer težko razumem, ne? Da se upokojiš, pa recimo, da si še res tudi zdrav in tako, ne? To jasno predpogoj. Težko razumem, da se ti lahko kar usedeš pred televizor. Ne? Pa se zrediš. To je tudi spodoba, enkrat... ampak ni to ni fajn. Ne? Je pa po drug strani, seveda, pa tudi razumem recimo, nekdo, ki dela recimo v neki tovarnik, pa res gra. Izmučen. So res izmučeni. In jaz popolnoma razumem, da kome čakajo, da štejejo potem proti koncu. Čas, ko se končno lahko malo
saj malo odpočijejo. Ne? Milena, zdaj se malo poigrajeva z knjigo Tadeja Goloba. Ja. Pokopališča. Ja. Kaj imate, skoraj fetiš na pokopališča? Kaj skoraj? Fetiš na pokopališča. Kamorkoli to... ste šli slikati pokopališča. Še vedno hodim. Slikam jih pol mimo grede, ampak ja, meni so pokopališča, me zelo zanimajo, ker govorijo o mnogih stvarih. Ne? In vsa so super, mislim, vsa so izjemno zanimiva. Jaz sem res videla ogromno pokopališč in veste kaj, vsa pokopališča so na takih, od starih Grkov naprej, do Inkov. Vedno so poiskali za svoje pokojne prostor, ki je na, kjer je energija najboljša. Energetsko je, so to prostori, ki so najboljši. In šok tam enostavno jasno. Enostavno se dobro počutim. Je pa tudi zelo zanimivo, ker ti tudi skozi to vidiš, kako recimo, kako, na kakšen način so spoštovali svoje ljudi, ki so pač svoje pokojne, ampak ne, to so bili živi ljudje, kako, kaj vse. Ne. Mislim, to so neverjetne stvari, od, se pravim, resva recimo, od egiptovskih faraonov, ne, ki so jim gradili te piramide, kaj vse so naredili, kako so hoteli ohraniti žive. Potem recimo inkovski grobovi pokopališča. Oni so pa zgradili tako ene take stolpe, najlažje bom znala povedati, da zgledajo približno tako kot naši silosi, recimo, da so mal ožji, ampak točno tako zgleda. In so naredili potem eno manjša odprtina je, tako kot neka vrata, in so v stoječem položaju svoje pokojne noter pokopavali. In ta odprtina in tako, kot so ga postavili, so ga vedno postavili tako, da je bil v smeri, ko sonce vzide, da sonce noter na njih posije skozi to odprtino. Imaš muslimanske grobove, ki so spet po svoje neverjetno zemlje. So cele hiške, male, barvne, irske grobove. No, jaz bi vam lahko zdaj o tem zelo veliko govorila, ker vam to tako rada. Ja. So pa, imajo pa še zmeraj običaj, da... Ko ne, nič več. Grobnico dajo tisto pranje lobanje? Ne, to ni več. To je bilo nekoč, ko so kako bili... Kako nekoč, če ste to še vi počeli? Ja, no, ampak to je že tudi bilo nekoč. A tega ne delajo več? Ne. To zdaj veste, delajo kaj, profesionalci bili... pa? Ne. To je vse drugačne. Mm-hmm. Včasih so bili vsi pokopi v krstah. Ni bilo žar. In se je krsta dala v grob. In so bile, seveda, kosti in lobanje so se ohranile. Danes so samo še žare. Redko kdo je še pokopan tako na ta star, tradicionalen način. Žare seveda nimajo ničesar, nimajo kosti, nimajo loban, nimajo ničesar, imajo prah. In zato je to nemogoče. Mm-hmm. Nemogoče, ne? Ampak seveda to ni, ne, tako kot marsikaj ni, ne vem kdaj, ne, ker mi se prevečkrat tako obnašamo, kot da se je svet začel včeraj ali pa z mano, ne, pa se ni, ne. Pa v resnici je minil tako malo časa, ko je bilo še, ja, večina stvari popolnoma drugačnih, od pokopov do, recva, kurjave, recimo, toplote. Kako boste danes enem otroku razložili, kaj so ledene rože? Ker je bilo nekaj prekrasnega, ker nas je povsod zebel, kuhna je bila topla. Zjutraj si vstal in so bili na okreh čudovite ledene rože. Tega je danes nemogoče razložiti, videti, ker nam je povsod toplo, ker imamo centralne kurjave, ker imamo vse. Ampak vse to je bilo tako rekoč pred včerajšnjim. Pa smo pozabili, ne, pa se včasih delamo, kot da smo se rodili, ne vem, vsi v nekih tapiciranih posteljah, vse ni res, ne. Pa tudi, ko ste bili otrok, je bilo okoli vas en kup sorodnikov. Ja, še jih je še... Zdaj pa ni več, ne? Še zmerom, to je pa mam. Ampak še zmerom vas je toliko. To je pa mam. Še zmeraj kuhate stega 1. novembra? Še zmerom.
pa velikih pride, ponovato okrog 20. Ne, ne, mi smo, ampak to ni pravilo, seveda, ampak mi smo pa res ena taka družina, hočem reči širša, ne? Ne, mm-hmm. ne, ne samo metri, pa naš otroc, pa naši partneri, pa tako nebe, ampak mi, recimo naši starši ali naše tete, to, moja stara mama imela 11 otrok, dobro, velikih je tudi umrl, ampak zelo povezani. Ne? Mi smo praktično bratranci, sestrične, skoraj kot bratje in sestre in se zelo veliko družimo in smo zelo veliko skupaj. In te, kar je še živih ostalo od naših, ne? Teh starejših. Mm-hmm. Ne? In te tam mladi in se to nadaljuje, tudi na otroke naprej. No? A to je klan pravzaprav. Ja, tak. Ne, težko rečem. Ja, ja, log bi bil, ampak... Ne, kako je... se pa v to potem vklopi Dušan, ko pride od sjajno. Zunaj? Jaz mislim, da sjajno. Je. On, jaz mislim, da se dobro počut. Sej, a veste, kdo se ne bi se bi prišel, ne? Ali pa bi mi rekel, pet, no, ni za med nas. Zdaj, že to, da je očeta in mamo dal pokopati ja, oba imamo na Beli, ja. To kaže smo, na njegov odnos ja, do ja. Kraja. Najprej smo imeli mamo, samo potem je pred dvemi leti pa še očeta prekopal, ki je bil v Ljubljani, pokopal, tako da sta oba skupaj, ja. Zdaj, še eno zgodbo sem prebral ja. V knjigi, ki mi je skoraj da neverjetna, o Tropcu. Ja, pa ni neverjetna. Ne, on zelo... je bil prodajalec ja. V Metalki. Ja, ja. On tega nisem vedel, tega podatka. Ja, pa zelo ljubezniv, zelo prijazen. Zelo prijazen, zelo ljubezniv. Vam bo pripelo okna domov ja. Za stonj. Za stonj. In Gorenka, ne? In koliko časa je trajalo, da ste zvedli, kdo je to? Žal je bilo to zelo hiter, ne? Mislim, jaz sem res imela neverjetno srečo. Jaz pravim, ne vem, kdo je toliko rok nad mano držal. To je bilo neverjetno, res je bilo zelo čuden. Ja, jaz sem takrat zidala, ne? Pa sem rabila pod strešna okna, pa sem išla kje ome. Zdaj ste že bili igralko, ki so jo, jo, seveda. Sem bila v mestnem, ta, je bil že cvetje v jeseni za mano, ne? Ne? Takrat sem bila v mestnem v službi in smo šli na gostovanje v Radovljico in so meni rekli, veš kaj, zdaj jih kup, pa bomo mi to tep gor, ki to izraven, ne? Pa bomo mi dali med kulise, pa bomo prpelali, da nam imela problemov s prevozom. Fino, jaz se zmenim, kupam prijazen, neverjetno, res ljubezniv. Mi to zavije in tako. In pravim, če lahko pustim do naslednjega jutra, da bodo prišli iz teatra iskati, ne? In reko, oh, dajte no, ni treba, bom jaz vam pelo, jaz imam kombi, do štirih delam, pridite pa bova pelala. Bom vam to za stom pelal. Jaz sem si res priznam, mislila, dober ljubezniv je, ker cvetje je bilo že za mano, a ne sem nekaj mogoče na račun cvetje, da je tako prijazen. Sem šla v teater, sem nekaj, nič ni treba hoditi, potem me bo kar prodajalc, gremo ob štirih tja in bova s kombijem pelala domov. In pa mi pa eden reče prav, a veš kaj, ne seri, da. Ko bo, zdaj je prav za ston, ko bo ta pripeljala, ti pa Bog ve, kako drago zaračunal. In seveda jaz grem nazaj, ne, pa verjamem. Pa pravim, ah ne, nič ni treba, ker pustite, bodo prišli jutri iskat. No in potem je tako bilo. Nekar mogoče dan, dva, to se zdaj točno ne spomnim. No takoj po tistem. Kaj so ga zaprli pa? Ne, jaz odprem dnevnik. In zagledam fotografijo tega mojega prijaznega, ljubeznivga prodajalca in piše Metod Trobec, da so ga dobili ujeli, on je s kombijem vozil ženske, šest jih je že razkosal in potem jih je skuril v svoji krušni peči. No. Na en največjih zločincev po vojni Jugoslavije. Ja, in takole sem jaz, no, tako je usoda, ne, da te nečesa reši. A ne. Dobro. Zdaj prideva še do enega zelo čudaškega izdelka. Dušan Jovanović ja. Napiše komedijo Milena... Boris Ra- Milena Ratko. Boris... ja. Zdaj, pa jeste žal. No. Boris Milena Ratko. Milena je žena, ja. Ratko je mož, ja. Ratko je bivši mož sicer v življenju ja. Tudi. Tudi ja. Boris pride kot mornariški ja. Kapitan. Kaj je bil ja. Ratko po poklicu?
novinar. Novinar. Televizijski. Tako, ja. In Boris pride kot kapetan in se zaljubi v Mileno. Ona pa vanga. Ona pa vanga. Ja. In ko iščejo rešitev tega trikotnika, Milena predlaga, da ostanemo skupaj. Ja, da smo vsi trije skupaj. Ja, ena taka komuna. No. Ne? Ja. In se ona ne strinjata in Milena odide. Odide in jih zapusti in potem je njima zelo žal. Vse spoprijateljita, ampak grozen jo pogrešata. Ne? Poudarek seveda na tem je, da so vsi trije 70 in več. Seveda. On je napisal to, pravzaprav govori ta tekst o tem, ne? Kar je pri nas še zmeraj malo tabu tema, ne? Da se starejšim ljudem ne dogajajo ljubezni, seks, ljubosumje, da je to kot nekaj, kar se izklopi, kar tako, ne? Ištekaš, pa je konc. Ne? To in seveda je bilo zelo dobro, ker je to napisano tako kot komedija, ker če bi bilo to napisano kot neka drama, bi bilo grozno za drek, to bi bilo zatežen, to ne bi bilo je pa kot komedija, ne? In to smo mi zelo rad igrali in predvsem je publika neskončno uživala, ki to gledala, pa kamarkoli smo šli, kjerkoli smo bili. Z Ivom Banom igrali v enem vlaku, ko sedite, Murski soboti tudi? Čist gotov, da sva gostovala. Koliko je bilo pa to dosedno? To so pa mila, joj, to pa v zvezi s tem vam pa jaz ten strašno travmatičen dogodek. Daleč, ne vem, ko je bilo naslov, v glavnem, to je bila zgodba o dveh pisatelj in ena njegova oboževalka, ki se v vagonu vlaka vozita na dolgi relaciji do Pariza. In vsak govori o tem, kar ima v glavi. Ne? Midva se celo igro ne pogledava šele na koncu. Nimo drugega. Ja. In govori, ampak to je bilo, to jasno, da brez soflerjev, brez česar koli, to sem imela vsak, jaz mislim, da okrog 10 dolgih monologov. Vsak svojih. Ampak tako, da res nimava kontakta nobenega. Ne? Jaz govorim, kaj si jaz o njem, mislim, on razmišlja svoje. In ogromno teksta, ne? Ogromno teksta. Ja, sem ga znala naprej, od odspred do konca, od konca do odspred nazaj. Res, ne, se pripravaš, moraš pač znati. In znam ta tekst, absolutno. Pride premiera, to je nekaj, kar je pa najhujše v tem poklicu in se ti lahko zgodi, ne? In kar naenkrat črna zablokiraš. Črna luknja, ne veš več. In se je to meni tam zgodil. In to hmal po začetku. Ivo mi seveda ni mogel, ker sicer sjajen kolega, ki ti vedno pomaga, lahko ne, kadar pride do kakšnih sil, ampak lepa ni mogel. Vloga ker ni bila nisem, tak. Nisem imela takih kontaktov. In jaz nenadoma, to je bilo pa najbolj grozljivo, ampak čista črna luknja. Takrat je bila še Jugoslavija. Jaz nisem vedela, a smo Jugoslavija, smo v Amerika, igramo Šekspira, igramo kdo. Lukna, lukna. In zdaj pa teh 10 monologov ni bilo tako po vrst, da bi rekel, zdaj sem prvega povedal, pa druga, da bi to bil nek razvoj. Ampak je bilo praktično, či se en, je peti prvi, pa je šesti drugi. Seveda, mi smo se morali držati pravega teksta, ampak zato je bilo tako težko. Pol čezen čas pa vendarle nekaj začne govoriti en monolog, ampak jaz spet nisem vedela, ali sem to že povedala, ali nisem povedala. Skratka, vam povem, bilo je pošastno. Takrat sem najtežja premier. Ja, zelo težko, res travmatično, ker namreč je še, to ni tako, da bilo sam takrat hudo. Ne? Pol se pa nenadoma ustrašiš, kaj se je z mano zgodil. A meni začel spomin, ne, ustrašiš se, da bo to se še dogajal. In res se je. Res se je še par premier potem, sem je, ne tako, ampak na vsaki premieri, pa kompletno sem znala tekst, ampak je bilo kar en čas, na vsaki premieri sem jaz en stavk zagotov pozabila, ali se ga nisem mogla spomniti. In to sem jaz že vnaprej, sem kaj spet, takoj naslednja seveda repriza, brez vseh problemov, ampak to je bil prav ta strah, ne, ta skrb, no, pol hvala Bogu, se je pa to
počasi unesela, ne, se izgubil ta strah. No, naslednji dan, potem ko sta imela ja. To predstavo v Murski Soboti, sva se srečala na televiziji v Ljubljani, aha. Ker je bil sprejem za voditelji, otroške voditelje radijskih postaj po Sloveniji in sta bila vidva s kom, ali s Kavaco ali z Leskovarjem, kot ambasadorje UNICEF-a. Verjetno so bile s Kavaco, ker Leskovar je prišel dosti pozdaj. Ja, ja. Tam gor. A, možno, ja. Ja, ja, ja. In otroška voditeljca z Murskega vala takrat je bila Viktorija Bencik. A res? Bojanova sedanja. Bojanova je krasna žena. Punca in krasna igravka, ja. Ja, takrat je bila še otrok, se še zgleda tak. No, to se pa res nisem spomnil. Ja, ja. Ja, super. Mhm. Da, dobro, zdaj se vrniva midva v Bohinjsko Belo. Ja. V Bohinjski Beli živite pravzaprav neprekinjeno, razen 10 let, ker ste živeli v Ljubljani. Malo sem ja, in ne, večina tako, nas, da sem sam za vikend hodila. Kmetov, ki se preselimo ja. V mesto, si želimo priti v mesto in nikoli več se ne vrnemo tja. Kako to, da ste se vi vrnili? Koliko je vožnje iz, iz Bohinjske Beli? 60 km v eno smer. Ja, ampak pa koliko je to časovno? Ja, zdaj, ko, odkar je avtocesta in manj, ne, tako je pa bilo, ne, uro. Ampak seveda, to tudi zmeram odvisno od razmer na cesti, ne. Zdaj, ker nam kar naprej nekaj popravljajo, ne, pa ker so kar naprej vse zagrajen s količki, nikoli ne veš, kaj boš prišel. Ampak resva, v normalnih razmerah, ob suhi cesti, ob normalnem prometu, je to, dobro, jaz ne vozim glih počas, ne, to moram tudi priznati, ampak je tam okrog 50 minut v eno smera, ne. Prej je bilo pa seveda to krepko čez uro, ne, dolga leta, dolga, ne. Ja, različni so ljudje. Jaz sem se malo naveličala, po pravic povedan, ker ti ugotoviš po 10 letih, da ljudje, pravzaprav isti ljudje, več ali manj govorijo iste stavke, a ne. Sediš za mizo za šankom ali na obiskih in samo jih naveličaš. Druga stvar, ki je meni zelo pomagala, no, jaz sem tak človek. Jaz sem prišla na konc Celovške, preden zavijem na avtocesto. Meni je bilo čisto vse, kaj se grejo v teatru, kakšne prepire, kaj se grejo politike. Odložiš teatru. Odložila, popolnoma. Adio, nič več me ne zanima. In tudi z Dušanom se nista pomenila v teatru doma. Ne, to pa nikoli. In zdaj, če sem v Belo prišla, jaz sem tam drugačni, popolnoma druge ljudi, drugi pogovori. Kako bom rekla, nekakšno dvojno življenje, ne? In zato sem tako dolgo zdržala. Dušan vam je eno ja, pesem je. Napisal, ja, je. V kateri pravi... Marskaj. Ja, ona ima 3 budilke, naštipa 3 budilke za ob 8 ja. Zjutraj. Tu ste sicer z Mašo v navskrižju, ker Maša pravi, da jih je 5, ne 3. A tako? Plus mobitel. Lažeta pa oba ja. Približen. Ja. Ne, to je res, to imate oba prav. Ob 8 so ure naštimane, ob 11 se pa zbudi. Ja, to, tukaj je pa malo pretiravanja. Aha. Če se le da, seveda. Ampak... Zmeraj zapirati ja. Stranično školko, ja. Ja. Kaj še dela? To res in to zanima. Ne. Ampak ne bi je pa zamenjil zadnji stavek. Ja, ja. Ampak z urami pa tako, ne. Res je, ne. In mobitel, in budilke, in vse živo. Ampak je treba povedati, seveda, da jaz hodim spat, če grem ob 4 zjutraj zgodaj. Jaz ponavad grem tam, kar se že dan dela, ne. Mislim, zelo, zelo pozno. Znate spat, ko je zunaj dan? Celo, ja, se ne odspim, se v tem je problem. Tukaj pa lažete, da ob 11 ostanem. Zelo srečno, če imam kdaj to možnost, ampak ponovat vstajam, no, še prej, no, dobro, zdaj le, ker nimam redno vsak dan vaj, ne, prej, ker sem imela vsak dan vaje, pa je treba predvajal še vse doma prštimat, pa iti z avtom, pa se voziti, a ne, pa prideti na vajo, sem seveda vstajala tam okrog 6:30, dobro, takrat sem hodila spati. Nikoli nisem jaz več v življenju spala, kot 3-4 ure, to še zmeram, ne. To, da pol ure ne slišim, to je živa resnica. Pol pa še sestro eno kličem, pa sestro drugo, dejta me še vedve po telefonu zbuditi. To je že prejšnji večer. Seveda, kadar je, ne, ko imam še zdaj kdaj obveznosti, ki so malo bolj zgodaj.
Če pa je zdaj kdaj prilika, ne, žal preredko, pa da vem, da mi ni treba vstati, ker grem pozno, ne, si mislim, pa kvam pa vstala, sej, zakaj pa mogla zdaj že vstati ob pol osmih zjutraj, ne, pa malo potegnem. In koliko potegnete? Največ? Ko je svoboda popolna? Ko je svoboda popolna, popolna pa lahko do 11, ampak to je tako redko. Sicer kaj, ste vi prava taka gospodinja, kuha, sej posodo pere, vse to delate? Sej sem še, celo življenje. Sesalec. O, brez skrbi. Ja, okna pere. Oh, ja. Nobene pomoči nimate? Ne, ne, ne. Pa bi si človek postavljala. Ne, žal ne, žal ne, ne. Pri nas ni Hollywood, ne. So vloge filmske, gledališke za igralko v mojih in vaših letih? Seveda so. Jih je manj, ne. Manj zagotovo. Rekli ne? Ste, da vam je življenjska želja moškega odigrati. Ja, mi je bila eno obdobje, sem si prav zelo želela. Ampak mi ni, ne, zdaj mi je minila. Takrat sem si pa rekla bi eno, ne. Je pa res, da sem pa letos, lani, ne, lani poleti bila premiero, smo imeli na Silbi, otoku Silbi, mm-hmm. Zun, potem drugo premiero v Zadru, v eni super taki na pol porušeni katedrali in potem tretjo premiero, pravzaprav prvo v teatru, pa v mini teatru. Sem imela, ni bila velika vloga, ampak sem imela neizmerno veselje, ker sem igrala o, Marija, pomagajte mi. No, tega grškega boga, ki je moral vse svoje življenje, ker so ga preklenili. Spola, ne? Ne, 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 moški, čisti moški, čisti moški. V predstavi Tjest sem igrala Tantala, Tantalove muke, no. Ej, Tantala sem igrala in sem imela brado in sem imela brke in sem bila, ej, presrečna. Milena, rekla sva Mile Klopčič, ne Mile. Matjaž. Matjaž Klopčič. Je pa Mile oče, ja. Vem, ja. Matjaž Klopčič je bil vaš dvorni režiser, kar se tiče Milene Zupančič. Najboljše filme sta naredila skupaj. Ja, sedem, ja. Bistvene, ja. Bistvene njegove, bistvene sta, ja, naredila, ja, skupaj. Koga pa niste marala? Koga nisem marala? Kot režiserja? Oh, sej... Bilo, bilo nelagodno, če vas je poklical, če bi... No, težko bi rekla, da koga nisem marala, nisem marala, mars koga ne maram. Ampak, dokaj si v teatru, ne, moraš kar v glavnem delati to, kar ti določijo. Ne. Služba. In tudi, ne, in seveda se je dogajalo, ampak moraš, ne z veseljem, ne, takrat ni bilo veselja, ne. Ampak seveda se dogaja, se je dogajalo tudi to. Ampak to moraš... To radi poveste, da to, da sta z Dušanom poročena, ni nikoli pomenilo privilegijo nekih. Oh, da bi obratno. On vam dajal za to vloge. Oh. Mi da sem imela to srečo, da sem mi da skupaj šla, ko sem imela že vsak svojo karijero narejeno. Ne? Ni bilo treba nobenemu pomagati. In mi da sem v bistvu sploh nisem veliko predstav skupaj naredila. Recimo, če rečem, sem jih jaz, kaj ste, 120, tako, ki jih je bilo, ali pa še več. Mogoče... Ja, pa bom verjetno veliko rekla, če bom rekla 15, da so jih skupaj delala. Ker on je mene zasedil, idim pravilno, ne, zasedil takrat, ko se mu je zdel, da sem za določeno vlogo najboljša izbira. Ne. Je pa res, da vse te predstave, ki so jih midva skupaj delala, so imele zelo velik odmev, so bile dobre, so bile res odlične. Pa je to nekak, ker, ne vem, ker tako si nekaj v luftu, kot da sva skup skup delala. Hladnik? Ja. Je, ampak nisem... Pa niste nikdar skup delala? Jaz sem, ne, nisem, ker nisem... Sinhronizirali ste. Sinhronizirala, ja. Sem v Maškarado, ne. Uh-huh. To samo potem, pa še dvakrat me še za dva filma me je. Ampak nekak men... No, nisem. Še danes veste tekst, ki ste ga sinhronizirali v Maškaradi. Ja. To je bilo v glavnem. Ja. Ne, ker sem to glavno junakinjo, ki jo je igrala Vida Jerman, hrvaška igralka, to sem jaz nacinhronizirala. Ono, kar ste na Silbi snemali, delali pa to so bile hrvaške, pa ne, Zadru, slovenski teksti. Slovenski, v slovenščini govorjeni. Sej, kjerkoli na svetu gostujemo, pa smo praktično
s kakšno predstavo po celem svetu, recimo s tem Macbeth po Shakespeareu, od Koreje, Kube, New Yorka, Portugalska, povsod. Ampak povsod v slovenščini, absolutno, in vedno v slovenščini. Ker zdaj, včasih so v glavnem to imeli prevode na slušalke, ker ni bilo tako dobro, ker te to, jaz mislim, da moti nekaj. Pozornost zame, ne? Ja, na nek način. Zdaj pa to, da so pa podnapisi. Se ni idealno, ampak vendarle, to najmanj vzame, ne? Ker so podnapisi ali so odzad, ali so usporedno tako. Tako da so podnapisi. Mi pa absolutno v slovenščini. Jaz nisem v eni predstavi slovenskega gledališča nastopala v tujini v nekem drugem jeziku. Vedno smo v slovenščini. Milena Zupančič, ali tega nisem zasledil v knjigi, ja, pa me zdaj jaz vprašam, ali vas kdo povabi, da bi mladim kaj pokazali od tega, kar znate? Mene so velikokrat, večkrat zelo vabili, da bi šla na akademijo za profesorico. Jaz nisem za to, jaz to ne maram. Enkrat sem se komaj izvlekla, sem že pa nekako skoraj pristala, ampak kaj prišla jesen, sem nekaj ne gre. Ne, zato moraš biti, zato to moraš rad početi. Če si poštena, ne? In se temu posvetiti. Zdaj, dokler igraš, se ne moreš 100% študentom posvetiti. Ali pa režiraš, ali ne vem kaj. Meni je zelo ostalo, pa še mene to ne zanima. Jaz nisem pedagoški tip, da bi zdaj se učila pa matrala. Boris Ni pa je bil imeniten profesor, ne? Imeniten, ampak on je drugačen človek. Jaz pa nisem, ne? Mem, da bi se ukvarjali, ok, bi recimo, kaj sem, kakšno tri mesečen ali eno mesečen seminar že, ampak da bi bila pa, nisem jaz tip za to. Se dobro spomnim. Škoda seveda je, da se nič od tega ne prenese. Pa ni rečeno, da je da je nekdo dober igralec, da bo potem tudi dober pedagog. Sploh ni to pravilo. Jaz se bom nikoli pozabila, ker sem delala zadnja jugoslovanska predstava, ker sem zelo velika ne delala po celi Jugoslaviji pa z mnogimi igravci in zadnja, ampak ni prišlo do premiere, sam po svet smo potovali. Je bila krasna zasedba, Ljuba Tadić, Mira Stupica, Rade Šerbeđija, Ana Kostovska, Pejaković sem rekla, potem, sami res sjajni igralci. Vrhunski. Ja, in takrat so se z Miro Stupico, ki je bila seveda včasih, to seveda danes mladina nima pojma, ampak ona je bila pojma, ne, tako kot Ljuba Tadić med moškimi, tako je bila ona med ženskami. In mi je enkrat rekla, ker so se vse sorte pogovarjale, njen prvi mož je bil pa Bojan Stupica, ne, ki je bil slovenc, režiser v Beogradu. In so jo tudi vabili na akademijo za profesorco. In rekla, in meni je Bojan rekel, posluš Mira, ne, ko ti igraš, odpreš pipo in je en močen curk, ne. Če boš prišla na akademijo pa igrala, boš odprla pipo pa v ta dva tankac, ne. To je nekaj na tem, no. Dobro, koji človek išče izgovore, pride vsaka stvar prav. Ja, ampak je res, ne. Milena Zupančič. Ne moreš biti, ja, hudičevo dober, no, da dve stvari hkrati voz. Namreč jaz mislim, da je vzgoja za kjerkoli, ali bo to osnovna šola, v vrtcu se začne. Vzgoja je en zelo pomemben in zelo odgovoren posel. In če ti, jaz recimo, nisem sposobna te odgovoriti, ker se mi to nalup, ker nimam... Ampak svojo hčerko ste vzgojili tako, kot se čika? Ja, vzgojila tako, ne vem, če sem jo tako, kot čika. Napake sem delala tako, kot jih vsi starši delajo. Ampak to je drugo, ne? To vzgajaš drugače, ne? Na drug način. Milena, hvala lepa, da ste prišli k meni na obisk in vse dobro. Enako, v veselje mi je bilo.